Prestop 4-odstotnega parlamentarnega praga je tista meja, na katero upajo predvsem manjše stranke, ki ciljajo na preboj v državni zbor. Po 23. členu zakona o političnih strankah so stranke, ki na volitvah prejmejo nad 1% podpore, upravičene do javnega denarja. S tem lahko, vsaj načeloma, razpolagajo po lastni volji. Ta finančna pomoč je ključna za razvoj neke zdrave politične alternative. Namreč imamo dva faktorja. Prvi je, da zakon je izredno omejujoč, kako se lahko male stranke financiramo. Zdaj, zakon ima tudi velikanske luknje, skozi katere velike stranke brez problema noter pripeljajo denar, ampak mi pa niti majice ne moramo prodajati našim podpornikom, ampak smo omejeni do popolnosti. Razlogi za vstop stranke v politično srenjo so različni. V dnevih poznanih rezultatih volitev so ponekod ob cestah pa noji še ostali, nekaj predsednikov strank pa je zaradi slabih rezultatov tudi odstopilo. In to so v bistvu, takrat, ko so ta zakon pisali, so pametno naredili, ker to omogoča vzpostavitev novih alternativ. Zdaj, ali so določene stranke, ki to delajo za to, da dobijo ta državni denar, ja seveda so. Vedno bojo ljudje, ki bojo to izkoriščali, pa kje bi upozoril, da interes velikih strank zdaj postaja, da bi ta 1% prag sesul, ker to potem poskrbi, da se alternativa obstoječe politike ne bo pojavila nikoli. Štiriletni seštevek denarja, ki ga bodo omenjene stranke prejele na svoj račun in sešteje v nekaj 100 000 evrih, se morda zdi velik, vendar je predvsem za te manjše, ki nima finančnega ozadja, še toliko bolj pomemben. Edino satelitske stranke, ki jih oni financirajo, se bojo lahko pojavile, prava alternativa pa nikoli. Tako da jaz bi zelo pozoril, da ta nagovarjanje proti 1% ni nič drugega kot pljuvanje v lastno skledo. Največ od 4 omenjenih bo prejela Slovenska ljudska stranka, ki je imela na volitvah 2,63% podpore, najmanj pa Andrej Čuš in Zeleni Slovenije z 1,07%. Mi še vedno plačujemo sedavke, tako da če mi dobimo 7000 evrov, to takoj skoraj polovico odštejemo, recimo, če plačujemo ljudi. In tukaj je tista ključna stvar, zato da ti delaš resno politiko, ker politika je kompleksna stvar in rešitve so kompleksne, pač nismo populisti, želimo res dobre rezultate, kar pa pomeni, da je treba stotine ur vložiti v to, da izdelaš dobro rešitev. Ki natanko pa te politične stranke zapravljajo javni denar? Zadnje 4 leta smo naredili ogromno, ampak ker se ni do tega odzvena v medijih, je občutek, da ta denar je šel za nič, ampak mnogo zakonov je bilo pozitivno spremenjenih ali pa so bili zavrnjeni zaradi naše aktivnosti. Se mi zdi, da smo ta denar zelo dobro porabili, smo ga pa tudi zelo šparali. Naši prostori so izredno poceni, zdaj ceni ti ogrevanji po zimi in plače so 790 neto. Pač, ker tukaj smo ljudje, ki res samo hočemo dobre rezultate pa veliko dela. V prihodnjih letih lahko omenjene 4 stranke gradijo na konkurenčnosti in poskušajo biti en korak pred tistimi, ki bodo do leta 2022 na boljšem položaju.